Prejšnji četrtek je po več preložitvah raketa Vega končno poletela v vesolje. Raketo Vega 16 so izstrelili ob 3:51 minut po srednjeevropskem času v francoski Gvajani. Na njej pa sta po desetletju raziskav tudi dva slovenska satelita, Nemo HD in mariborski Trisat. Več kot deset let se je imel čas, da razmislim, kaj bom povedal o tem izjemnem in prelomnem dogodku. V takšnih trenutkih imamo pogosto priložnost, da se ozremo nazaj v preteklost in razmislimo, kaj smo naredili dobro in kaj slabo, se z tega nekaj naučimo in se zazremo globoko v prihodnost za naš skupen, boljši in lepši jutri. V veliko čast in veselje mi je bilo in mi je voditi ekipo slovenskih elitnih strokovnjakov, inženirjev, inženirk, študentov, študentk, ekipo, ki je s svojo radovednostjo, željo po znanju, željo po osvajanju vesolja in izjemnim entuzijazmom ustvarila ta prelomni trenutek, katerega priča smo danes tukaj, ko smo celotnemu svetu pokazali, da Slovenci tudi to zmoremo. Hvala. Večina jih je pričela sodelovati kot študentje in v veliko veselje mi je bilo opazovati in sooblikovati njihovo znanstveno inženjersko odraščanje ter karierno pot. Postali so pomembni znanstveniki, inženjeri, poslovneži na mednarodnem področju. Zato sem na nje izjemno ponosen in hvaležen za te trenutke. Hvala tudi Univerzi v Mariboru in njeni članici Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Hvala rektorju in hkratnemu osebnemu mentorju, profesorju dr. Zdravku Kačiču in njegovim predhodnikom. Hvala dekanom, prodekanom naše fakultete, da ste vsa ta leta verjeli v naš skupen cilj, nas pri tem podpirali in nam v ključnih trenutkih stopili močno bran. Iskrena hvala. Po več kot desetletju učenja, novih spoznanj, novih dognanj, raziskav in razvoja smo ustvarili nekaj, kar premorejo le redke univerze na svetu. Leta 2014 sta Univerza v Mariboru in slovensko podjetje Skylabs podpisala pogodbo z Evropsko vesoljsko agencijo o izgradnji in utirjanju satelita Trisat. Strokovnjake pri Evropski vesoljski agenciji je prepričalo naše znanje, naša inovativnost, tehnološka pripravljenost ter naše zmožnosti za ustvarjanje novih prebojnih tehnologij, ki jih svet trenutno ne premore. Sledila so leta trdega dela, mnogih turbulenc in leta pričakovanj. Leta pričakovanj sta zasenčila 12 srečna trenutka. Neuspešen polet nosilne rakete Vega VV-15 in kasnejša pandemija COVID-19, ki je celo človeštvo pahnila v neznano. Z velikim ponosom lahko povem, da v ekipi ni bilo niti kančka dvoma v tem, da nam ne bo uspelo. In uspelo. Tako smo na današnji dan v nizkozemljeno orbito na višini približno 540 km utirili satelit Trisat, ki po mnenju mnogih strokovnjakov Evropske vesoljske agencije predstavlja enega tehnološko najbolj izpopolnjenih in miniaturnih satelitov, ki ga človeštvo trenutno premore. Gre za satelit, ki je plod slovenskega uma in slovenskega znanja. Satelit sestavlja več kot 6000 komponent, ki tvorijo izjemno kompleksen sistem in tehtajo zgolj 3,8 kg. Satelit sestavljajo znanstveni prispevki raziskovalcev Univerze v Mariboru in prebojne tehnologije slovenske vesoljske industrije. Zato je ta dogodek pomembna prelomnica za slovensko znanost, za slovensko gospodarstvo. Gre za pomembno infrastrukturo, ki tokrat ni na našem planetu, je v vesolju. Pri tem se moramo zavedati, da smo z misijo Trisat šele na samem začetku. Primarni tovor satelita Trisat, ki ga je razvilo slovensko podjetje Skylabs, je noviteta v svetovnem merilu, saj omogoča hiperspektralno oddaljeno opazovanje Zemlje v specifičnem kratkovalovnem področju svetlobe. Področju, ki kaže mnoge potencialne aplikacije od zaznavanja vegetativnih procesov na Zemlji, pa tja do zaznavanja vulkanskega prahu in oljnih madežev na morju.
pravzaprav še ne vemo, kaj vse bomo zmogli. Prve raziskave potencialne uporabe na osnovi umetne inteligence na krovu samega satelita smo že opravili. Vkolikor bo misija potekala po načrtih, bomo naslednjih 6 let oddaljeno opazovali zemljino površje, kjerkoli na obli. Potem bo satelit potreboval slabi 2 uri, da obkroži zemljo. To nam daje osnovo za nova znanstvena dognanja ter prispevke za razvoj novih aplikacij. Naslednjih 6 let bomo upravljali vlogo operaterja ter satelit upravljali v Mariboru. S tem bomo navduševali nove generacije naših najboljših študentov in gojili usposobljen kader. Slovensko seme vesoljskega tehnološkega napredka pa nismo zasadili zgolj v vesolju, temveč ravno tukaj v naši regiji. Zato se ob tej priložnosti iskreno zahvaljujem slovenskemu podjetju Skylabs in vsem zaposlenim v podjetju, da smo lahko vsa ta leta skupaj sanjali, ustvarjali ter odraščali. In da ste postali to, kar ste danes. Tudi rektor Univerze v Mariboru je dogodek opisal kot zgodovinski. Zagotovo lahko rečemo, da je danes zgodovinski dogodek brez pretiravanja, kajti Slovenija se je zapisala med tiste države, ki so sposobne obvladovati vrhunsko tehnologijo, ki omogoči selitev satelita v vesolje. V tej misiji smo v Sloveniji izstrelili 2 satelita, in na Univerzi v Mariboru smo posebej ponosni na to, da je bil eden izmed teh satelitev načrtovan in izveden v sodelovanju z našo slovensko industrijo in seveda našo ekipo pod vodstvom doktorja Iztoka Krambergerja. Naš ponos je še toliko večji, ker je to tipična zgodba, ki umešča in opredeljuje vlogo univerze v širši družbi. Ustvarjanje novega znanja, prenašanje tega znanja na študentke in študente in na to sadove tega dela prenašati v okolje, torej v industrijo, ki na to na osnovi tega takuje svojo pot do uspeha tudi v mednarodnem okolju. Ta zgodba je tipična zgodba, ki vse te elemente tudi vključuje, in je potrditev, da na Univerzi v Mariboru delamo dobro, seveda pa takšni zgod ne bi bilo brez vztrajnega, navdihujočega in pa seveda tudi inovativnega dela članov ekipe TRISAT, zato se vsem trenutnim in preteklim za opravljeno delo in trud najlepše zahvaljujem in pa seveda jim iskreno čestitam. Še bolj pa veseli dejstvo, da zgodba TRISAT ni enkratni dogodek, ni utrinek na nebu, pač pa je začetek aktivnosti, ki bo pustila sled in pečat ne samo v delu Univerze v Mariboru, ampak tudi širše v slovenskem prostoru. Namreč v izvedbi je še nov satelit, ki bo predvidoma poletel v začetku naslednjega leta, ki ima drugačne ambicije, ki vključuje še več deležnikov tudi iz mednarodnega prostora in to, da potrjuje dejstvo, da je to začetek zgodbe, kot je tudi na koncu tega spota bilo zapisano, v svetlo prihodnost. Res je, da gre za majhen satelit, vendar je res hkrati tudi, da gre za področje in pa priložnosti za izjemno veliko potencijalo. Jaz verjamem, da z znanjem, entuzijazmom in zagonom, ki je bil dosežen z izstrelitvijo satelita TRISAT, se odpirajo mnoga vrata ne samo skupini dr. Krambergerja, ampak tudi podjetju Skylabs, ki se izkazuje kot vrhunsko podjetje in seveda vsem, ki bodo temu sledili. Ob tej priložnosti pa bi se želel posebej zahvaliti današnjemu cenjenemu gostu, ministru Zdravku Počivalšku, ki je v vseh teh letih, ki seveda niso bile zmeraj poslana z vnaprej podanimi rešitvami, zmeraj stal ob strani projektov in pravzaprav pripomogel v tistih ključnih trenutkih temu, da je do današnjega
dogodka pravzaprav tudi prišlo. Zato res iskrena hvala, gospod minister, in veselimo se tudi dela na tem področju in sodelovanja v prihodnosti. Ob tem posebnem dogodku pa je nekaj spodbudnih besed podal tudi minister za gospodarski razvoj in tehnologijo. Moram povedati, da mi je res v izredno čast in veselje, da lahko danes tukaj z vami delim veselje ob enem najpomembnejših dogodkov za slovensko znanost in tehnologijo za slovensko znanost in znanstvenike. Raziskovanje vesolja in opazovanje zemlje je vedno vznemirjalo človeško radovednost. Danes je opazovanje zemlje eno najbolje rastočih področij povezanih z vesoljem in bo v prihodnje določalo kakovost življenja na zemlji. Celotno človeštvo se danes sooča z izzivi, ki so podnebne, okoljske, družbene spremembe, prehranski izzivi, izjemne količine podatkov, ki jih moramo naenkrat obdelati. In vesoljska tehnologija je eden od načinov, ki lahko bistveno pripomore k iskanju ustreznih odgovorov na vse te izzive. Področje vesoljskih raziskav pa je hkrati izredno pomembno tudi z vidika razvoja slovenskega gospodarstva in znanosti, saj spada med panoge z največjo dodano vrednostjo. To, da se je Slovenija leta 2016 pridružila Evropski vesoljski agenciji, je velik dosežek, za katerega sem si tudi sam prizadeval. Sodelovanje z Evropsko vesoljsko agencijo namreč našim podjetjem odpira priložnosti, njihovim proizvodom pa daje zagotovilo kakovosti in reference na tujih trgih. V okviru programa Evropske vesoljske agencije je država podprla tudi in pa sofinancirala razvoj ter izstrelitev satelita 3SAT vrednosti 900 tisoč evrov. Zagotovila pa je tudi sredstva v višini 2,1 milijona evrov za izstrelitev satelita Nemo HD, ki je bil razvit v okviru centra odličnosti vesolje.si. Z izstrelitvijo obeh satelitov, ki ju je v vesolje ponesla raketa Vega, smo se vključili v krog držav z delujočimi sateliti v vesolje, na kar moramo biti izredno ponosni. Cilj teh operacij oziroma operacije je, da bomo za nas zelo pomembne panoge lahko neposredno obdelovali, to pa so uporaba satelitskih podatkov, razvoj naprednih aplikacij za potrebe kmetijstva, zaznavanje okoljskih procesov, pomoč reševalcev v primeru naravnih nesreč in še bi lahko našteval uporabnost teh dveh satelitov. Da ima Slovenija na tem področju resne načrte, govori tudi dejstvo, da je v okviru vlade, natančneje Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ustanovljena in deluje delovna skupina za vesolje, ki združuje 9 ministrstev in povezuje vse ključne akterje na področju vesoljske znanosti. Mislim pa, da se vsi strinjamo s tem, da danes ni to pomembno samo za tekmo na zemlji, ampak da moramo biti aktivni in tekmovalni tudi v vesolju. Pomembno je sodelovati in Slovenija je tudi po današnjem izjemnem dnevu nesporno v družbi najnaprednejših držav sveta. Tako kot smo Slovenci s prvima knjigama v našem jeziku pred 460 leti postali del elitne skupine kultiviranih narodov, smo danes z izstrelitvijo 3SAT in pa Nemo HD satelitov postali del elitne skupine znanstveno najmočnejših držav na svetu. To je dosežek, ki se mu moramo prikloniti in se zahvaliti vsem izjemnim strokovnjakom, ki so ga omogočili. Ponosen sem, da sem lahko kot minister pristojen za področje tehnologije del te lepe zgodbe in verjamem, da danes tako čuti ponos še veliko naših rojakov in državljanov. Vsem deležnikom, zaslužnim za ta res zgodovinski dosežek, bi se rad iskreno zahvalil tudi v imenu predsednika vlade, gospoda Janeza Janša,
ki je te pozdrave prenesel ob zaključku seje vlade danes in me zadolžil, da vam prenesem pozdrave in pa pripravljenost na podporo tudi v naslednjih znanstvenih dosežkih. 3. september 2020 je dan, ko lahko tudi mi rečemo, v vesolju smo. Položaj in stanje satelita lahko spremljate v živo na spletni strani www.trisat.um.si.